A to ni bil nikoli problem, da ti dejansko pohaš na video? Ne, če bi ga takrat uletel v flat, ne, tudi ne bi mogel uleteti brez naloga, ampak načeloma ja, bi lahko dobil vutro, ne, ampak se ta vutra je bila stunt, to je bila stunt vutra. A ja, ni bila ta prava? Ne, kva je s tabo. A ja, se res, ja. Jaz nekaj dim ta prava, je trave stvari.